Spoštovani gospod predsednik vlade, dovolite, da vam najprej iskreno čestitam za izvolitev vašega ministerskega kabineta in vam pri tem v mojem imenu in v imenu mojih kolegic in kolegov, ki so do danes opravljali vladne naloge, iskreno čestitam in želim uspešnega dela. Tako kot državljan, kot politični voditelj, ki ostaja v slovenskem javnem in političnem prostoru, se seveda oziram v prihodnost in se mi porajajo številna vprašanja, glede nečesa pa sem trdno prepričan, da skupaj lahko uspemo in da skupaj lahko premagamo tudi najtežje ovire na poti do tega, da Slovenija v 21. stoletju postane država, v kateri bo vsakdo doma. Po koncu mojega mandata je moja osebna izkušnja ta, da ob številnih vprašanjih, ki se mi zastavljajo, kot sem dejal, kot državljanu in kot političnemu voditelju, v eno verjamem in to je v naše ljudi. Ta vera v naše ljudi, da zmorejo nemogoče, ostaja neomajna. In mislim, da je to nekaj, kar lahko predsednik vlade za svojo ekipo, če in kolikor doživlja to atmosfero približno enako, skupaj z tistimi, ki delimo politični prostor, v katerem seveda sodelujemo, lahko izkoristi v skupno dobro. Jaz mu pri tej zahtevni nalogi želim vse dobro, ker je njegov uspeh tudi naš skupen uspeh. Ob tej priložnosti je tako moja dolžnost kot čast, da vam, gospod predsednik, izrečim poročilo o opravljenem delu in vam hkrati s tem še enkrat zaželim vse dobro naprej. Spoštovani gospod predsednik, iskrena hvala za predano poročilo o delu vlade, hvala tudi za čestitke in lepe želje za uspešno delo vlade v tem mandatu, ki ga je vlada danes nastopila. Mi se po eni strani zavedamo izzivov, ki so pred nami, tudi težkega časa in problemov, ki jih bo potrebno reševati. Zavedam pa se tudi, da tudi vam ni bilo lahko. Slovenija je stopila v krizne čase ravno v začetku vašega mandata. Marsikaj, kar je bilo v tem času narejeno, je tudi delilo naša mnenja. Nismo se pri mnogih stvarih strinjali, pri mnogih smo se. Glede na to, da bomo zdaj v različnih vlogah, bi počrtal to, kar ste dejali, se pravi, da je treba zaupati v slovenske ljudi. Oba veva, da Slovenija veliko zmore. Je pa pri teh naporih Slovenije bistveno lažje, če je tudi politični razred sposoben sodelovanja in predlagam, da pač v teh novih vlogah v naslednjih letih to dokažemo v okviru pač sodelovanja med pozicijo in opozicijo, ki bo morda tudi presegalo neke klasične okvire in bo v skupno dobro slovenske države. Torej, še enkrat hvala za ves vloženi trud. Samo tisti, ki je opravljal kdaj funkcijo predsednika vlade, ve, kaj to pomeni v smislu naporov in pač ne glede na te razlike, ki so bile v tem času med nami, ki so morda tudi pač pripeljale do tega, da se je ta vloga zdaj obrnila. Iskrena zahvala za vse te napore, ki ste jih vložili. Hvala.